Robi, pozdravljen. Končali ste tekmo proti Šmartnem. Kako ste zadovoljen z igro? Zmagali ste za 6 golov. Kak je bila igra? Dobro. Ti sam kot posameznik si zadovoljen? Tako, malo preveč prestopa sem naredil. Malo preveč prestopa. Kaj pa s celo ekipo si zadovoljen? Kako ste igrali? V igrani, dober? Kako se ti je zdelo vodenje tekme Sandijeve strani? Dober. Kaj pričakuješ za naslednjo tekmo? Čim boljši igral. Čim boljši igral. Odlično. Super. Hvala lepa, Robi. Ajde.